Lepo pozdravljeni. Pač z našega ministrstva so bili predvsem dve gradivi danes predlagani. Prvo se nanaša na časovnico priprave rebalansa državnega proračuna. Cilj te časovnice, ki smo danes tu sprejeli, je, da bi že na aprilski seji državni zbor lahko sprejel rebalans proračuna za letošnje leto. To pomeni, da bomo morali v prvem tednu marca upraviti proračunsko sejo vlade, na kateri bomo določili zgornjo mejo odhodkov, se pravi, po vseh izračunih, ki so za to potrebni, bomo določili številko, za koliko je potrebno znižati izdatke v letošnjem letu. In potem konec marca bomo seveda rebalans sprejeli na vladi, zato da ga bomo lahko poslali v državni zbor. Zdaj, seveda, vse te vsebinske razprave, kje privarčevati, kako privarčevati, nas čakajo v naslednjih tednih. Zelo pomembno je, da bo sporedno s pripravo rebalansa tekel tudi proces institucionalne reorganizacije vlade. Veste, da so bile zakonom vladi sprejeta pač nekatere spremembe v strukturi ministrstev. Treba se seveda dogovoriti, kateri ljudje, kateri direktorati, katere organizacijske enote za kam sodijo. Treba se tudi dogovoriti, katere proračunske postavke, to je za nas pomembnejše, sodijo kam. Ta proces bo stekel v naslednjem tednu. Tudi pripravil se bo zakon o državni upravi in pripravili se bodo nove sistemizacije v vseh teh ministrstvih, tako da bo skupaj z rebalansom vse to že znano.